Očeta in Sina in Svetega Duha. Drage sestre in dragi bratje, lepo pozdravljeni in naj bo res milost našega Gospoda Jezusa Kristusa, ljubezen Boga Očeta in občestvo Svetega Duha z vami vsemi. Lepo pozdravljamo vse, ki se vsako leto zbirate v Šentjoštu ob kapeli mučencev, tako ste nekateri prišli že 22-tič zapored. Prisrčen pozdrav tudi tistim, ki ste danes prvič. Spominsko sveto mašo bo letos vodil upokojeni ljubljanski nadškof monsignor dr. Anton Stres. Njemu velja poseben pozdrav. Pozdravljam tudi letošnjega glavnega govornika, doktorja Andreja Finka iz Argentine. V njegovem imenu bo govor prebral gospod Markus Fink. Pozdrav tudi vsem predstavnikom javnega življenja, tako kulturnega, kakor tudi političnega. Letošnjo slovesnost bo povezovala skupna misel, branil se bom. Začnimo sveto liturgijo v Božjem imenu. To sveto mašo darujemo zelenega Mirka Gogala, duhovnika, ki je pred kratkim umrl v Argentini. Mi pa najprej priznajmo svoje grehe in jih obžalujmo, da bomo lahko na to svete skrivnosti vredno obhajali. Vsemogočnemu Bogu in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in dejanju, mnogo dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal, zato prosim sveto devico Marijo, vse angele in svetnike in tudi vas prosite za me, Boga nebeškega Očeta. Usmili se nas vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Amen. Christus, so smiri se,
na višavah in na zemlji mir ljudem, ki so blage volje. Hvalimo te, slavimo te, molimo te, poveličujemo te, zahvaljujemo se ti zaradi tvoje velike slave. Gospod Bog, nebeški kralj, Bog Oče vsemogočni, Gospod edinorojeni Sin, Jezus Kristus, Gospod Bog, jagnje Božje, Sin očetov, ti odjemneš grehe sveta, usmili se nas. Ti odjemneš grehe sveta, sprejmi našo prošnjo. Na desnici očetovi, usmili se nas. Zakaj edino ti si sveti, edino ti Gospod, edino ti najvišji, Jezus Kristus, svetim duhom, slavi Boga očeta. Molimo, o Bog, oče luči, svojo milostjo si nas pri krstu prerodil in smo postali otroci luči. Naj nikoli ne zablodimo v temo zmot, marveč vedno ostanemo v svetlobi resnica. Po našem Gospodu Jezusu Kristusu, tvojem Sinu, ki s teboj v občestvu Svetega Duha, živi in kraljuje vekomaj. Amen.